Jo, folk, pri zadnjem videu o sadežu in ops sem dobil par sočnih komentarjev in ker imam neki fraj časa, sem se odločil iti na hitro čez. Ker hočem, da imate občutek, da mi lahko v komentarjih napišete karkoli vas muči in si bom jaz to vzel k srcu. Mislim, si ne bom, ampak hočem, da imate tak občutek. Anticepilci je grdo ime za tiste, ki se ne želijo cepiti, so proti, lepe. Drugače to ime sem jim dal, ker je bilo že original video, ampak ne vem, če je čisto zgrešeno, ker če se ti nočeš cepiti, to je eno. Ampak če nočeš, da se niti vsi ostali cepijo in če misliš, da so ovce, če se, zato ker je cepivo, pecivo, medicinsko znanstveni preizkus, zaradi tega, ker je COVID zmišljen, res ne vem, če je tako napačno reči, da so proti njemu. Čaki, si se cepil in dobil korono, zdaj so pa anticepilci neumni. Sej ne rečem, da ga v videu malo bluzijo, ampak nekaj resnica pa je v tem. Ni pa to ravno ena tema za se smijati, ko pa nam vse povprek uničujejo državo. Mislim, sorry, ampak tle ne sledim čisto tvoji logiki. Jaz ne pravim, da je kaj narobe, če rečeš, da cepivo ni 100% učinkovito in da ima stranske posledice, ampak ta folk ne počne tega. Oni pravijo, da je cepivo kriminal, ker COVID ne obstaja. In kričijo, glej ga satanista za ljudmi, ki se ne strinjajo z njimi. Mogoče, samo mogoče, neumni ni njih najslabša beseda za opisati tak folk. Ja, Marko, saj je kar težko narediti miselni obrat, ampak poskusi se vprašati, ali so za bolezni res dejansko krivi virusi. Dobil boš odgovore določene stroke, da niso in da virusi ne obstajajo. Ja, res določene stroke. Če je tako, potem navidezna neumnost zanikovalcev virusov postane smešno logična in realna, celo racionalna. Torej, bolezni so, virusov ni. Gre skupaj, če se pozanimaš. Okej, če bolezni so in virusov ni, kako se potem širijo? Kako se to zgodi, da je nekdo zdraven tebe v službi bolan in drugi teden kašlješ še ti? Preko česa se pol širijo bolezni? Energiji? Glej, kolega, eno je narediti miselni preobrat in drugo je narediti miselni zafuk. Pa ne rečem, da je vedno lahko ugotoviti, v kateri kategoriji si, ampak v tem primeru bi moglo biti kar enostavno. Dost folka je najebal, ki so se cepil. Sam vem za dva, ki sta postala hroma. Ajde, ops, je itak mimo. Samo ne mečte vseh, ki znamo kritično razmišljati v isti koš. Ful dobro, ko takoj na začetku razdeliš folk na tiste, ki ne znajo razmišljati kritično in na tiste, ki se strinjajo s tabo. Kot da nekdo glup ne more prijeti do istega zaključka kot ti, ampak samo najbolj razsvetljeni umi sveta. In jaz te ne mečem v isti koš kot nobenega drugega. Med drugim zato, ker nimam pojma ne kdo si, ne kaj verjameš. Ampak moram pa žal reči, da ti ne verjamem čisto glede teh hromih. Sem tudi jaz že slišal za folk, ki imel resne stranske učinke po cepljenju, ampak noben od njih ni ohromel. In da ti ne poznaš enega, ki je, ampak dva. Sorry, kolega, ampak tle bom pa jaz malo kritičen. No ja, tile glih biseri niso in Marko enačiti vse necepljene, za temi glih ni dobra ideja. Tukaj si zgubo ogromno, kot je zgubo bračiš, da se je spustil tak nizko. Spet, kaj imate vsi s tem enačenjem? Kdaj točno sem rekel, da so vsi, ki se niso cepli na istem kot ta folk? Glej, če sem zgubil ogromno ljudi, ki ti rečeš eno in oni slišijo drugo, pol mi ni toliko žal, da odhajate iz mojih naročnikov, kot mi je žal, da ne odhajate še v kakšno drugo državo. Udrli noter direkt v studio, kot da kar tako prideš noter. To je vse zrežirana farsa, imho. Ja, sej razumem, kako lahko to zveni malo nenavadno, ampak moreš pa tudi ti razumeti, kako je na RTV vse skupaj neverjetno šlampasto. Nekega varnostnika sicer imajo tam notri, ki kdaj je, kdaj ga ni, ampak če pride 10 ljudi notri in preskoči uno rampo na vhodu, on ne bo za nobenim teku. Ta RTV folk ti prekine snemanje in gre na malco, tudi če imaš samo še 5 minut do konca in ti bo zdaj to podaljšilo za več kot uro, samo ker je tako v pogodbi. Verjami, da nekih presežnih naporov ne bo tle noben izvajal. In enkrat, ko si noter, je malo labirint, ampak če veš, v kateri smer je studio, pol prideš notri brez večjih težav. Tako da lahko imaš sicer prav, ampak jaz ne bi jih pripisoval zarotam, kar lahko razloži že dobra stara nekompetenca. Sploh pri RTV. Marko, glede zadnjega stavka nimaš prav. RTV je edini program v Sloveniji, ki predvaja dokumentarne filme in serije. In športne dogodke z izjemo kanala A, ki ima MotoGP. Kaj pametnega razne reklam in žajfnic imajo druge TV hiše? Za moje pojme nič. In zato me tudi RTV prispevek ne moti. V razmislek vsem, ki berete.
Ok, kul, cool, samo pol če ti RTV všeč, plačuj ti za njega. Jaz recimo ne gledam športa, tako da zakaj bi mogel jaz plačevati, da ga lahko ti gledaš? Kje je tle logika? Ampak glede na to, da te ne moti plačevati RTV prispevka, super, pol lahko plačaš še mojega. Sej te ne moti, ne? Ali pa ne samo mojega, glej, gremo se tako zmeniti. Bom poiskal tvoj naslov in pol lahko pridejo vsi moji gledalci, ki jih ne zanima RTV program. Programiranje! K tebi domov s svojimi položnicami, da jih plačaš. Malo v razmislek. Jaz bi raje plačeval žerjala kot pa RTV. Marko, vsaj pove kaj pametnega. Ej, jaz res ne vem, zakaj Janša ne zrihta te opcije, če je pa takšen fen. Komod bi dodal pri obrazcu za odjavo od njihovega prispevka še možnost, rajši plačujem žerjala. Ampak ne, on rajši hodi v hribe in se krega s tečnimi ženskami. Mislim, meni bi res naredili vse, samo da jim ni treba delati. No, glejte, če ne drugo, imam zaenkrat vse članstvo na kanalu. Zaenkrat ne morete sicer tega uveljaviti kot izgovor za ne plačevati RTV-ja, ampak dokler čakamo, da se to uredi, lahko vsaj vidite videe samo za člane. Mimo grede, ta teden pride nov ven, tako da zdaj je prilika. In to je to. Lajkajte ta video, če bi rajši plačevali mene kot RTV in naročite se na moj kanal, če bi radi, da vas mečem v isti koš kot vse ostale legende, ki so se že. Ajde, folk, čau!